Jaz sem se na to delavnico upisala čisto po enem takem naključju, v bistvu na ključ mi je dala prijateljica, link mi je poslala in ko sem pogledala te prve tri delavnice brezplačne ali štir, sem bila toliko navdušena, da sem se prijavila po mojem med ta prvimi. V glavnem, kaj mi je dala ta delavnica? Predvsem veliko samozavesti, nekega novega zaupanja vase in neke nove energije pozitivne. V glavnem se mi je toliko začel dogajati in sem rekla, da s tem, da se pomagam, ko sem jaz boljš počutam in ko sem jaz taka, ko sem, pomagam tudi vsem ostalim.